Ja, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, male klinike cinizma na vašem kanalu televizije Novo mesto, prav lepo pozdravljeni. Nocoj bo v oddaji, kot bi se lahko reklo, vroče. Namreč z nami bo ta hip najbolj vroča ženska v Sloveniji in sicer tako bo naredilo, če se bom dotaknil. Pravzaprav pa zakaj bi vas že takoj na začetku razočaral in povedal, kdo je to? Reklame, se pravi EPP, ekonomsko propagandna sporočila. Try to take it away from him. Ko slike ni več, je ton še vidno z vami. Studio D, Novo mesto, 103 FM stereo. Ja, Ton je še vedno z vami. Poglejte, v rokah držim fero, čeprav sem izostriž. Danes je glavni urednik Malke Nike cinizma Franci Kek, tudi kamerman. V rokah držim moški svet, zadnjo številko, aprilsko. Išla je v četrtek in bila že v petek razprodana. Kaj torej to pomeni? Da je razprodajo povzročilo tolele dekle na sliki. In kot lahko tudi že vidite, je to nemerna Sandy. Sandy, ki ima v tej reviji kar nekaj takšnihle, fero, če prosim izostriš, takšnihle in podobnih fotografij. Že čez nekaj trenutkov Sandy z nami v studiju. Ja, v mali kliniki cinizma Sandy iz Ljubljane. Sandy, lep pozdrav. Živjo. Zdravo, živjo, kar v sebi se na tale stavček smo ti ga dali, da boš mečken na višjem. Fajn. Sandy, povej, ti je kaj nerodno, ko se takole gledaš. Kaj je mama rekla? Ne, če v bistvu, jaz sem polna presenečen. Aha. Zame je bil to izziv in nekako doma so tudi navajeni, da sem polna presenečen. A res, da si polna presenečen. In pol mama ni bila nič huda, ker si se pač takole ne na naslovnico. No, v eni hrvaški reviji, zdi se mi, da je bila to revija A, Sandy so zapisali, da si dekle z jajci. Da ne boste kaj narobe razumeli. To pomeni, da si imela, rečemo temu jajca, da si se šla slikati, ne? To je res tako ja pri nas, ne? Ja, pred tabo je bilo to sam še eno dekle, Barbara Drnačeva, ja, in potem takoj ti, ne? Ja, veš kako je, ne? Jaz sem znala potem, da rada delam, ne bom rekla škandale, ampak da sem nemirne krvi, ampak ta nemirna krvi pomeni nemirna, da imam distanco pred sabo, ampak veliko se upam. Veliko se upaš. Zdaj pa eno provokativno vprašanje. Nam že zamiguje z glavo, ne? Namreč ljudje pravijo, da so tele tvoje obline, tole, ne? Who's next? Kdo je naslednji, piše gor? Who's next pomeni, kdo je naslednji v moškem ja, svetu. aha, piše v glavnem v časopisih in govori se, da je tole plastika. Misliš, da je res plastika? Ja ne vem, prej, ker smo se... Jaz ti rekel, da je koža. Dvomam, da bi plastika takole stala. No, prej se mi da... Prej si mi dala za probati in jaz mislim, da je kar naravno, ne? Tako da to, kar govorijo... Viš kako govorijo, vse živo, ne? Ja. Jaz nikoli ne rečem ne, ja, ja ampak ja, nas je pod vsak po svoje razlagam. Točno tako, to ne? Jaz pravim, važno, da dobro zgleda, dobro pa zgleda. Tako da ti zdaj le javno ti čestitam za tele fotografije, so fantastične. Pri nas na Dolenjski pravijo dober geštelma, ne? Zdaj pa bi jaz v bistvu predlagal en videospot, kater bo to?
mislim, da je najboljš, da je Nemirna kri, glede na ta naslov, Nemirna Sandy, ne bo še Nemirna kri. Torej, Nemirna kri in Sandy. Torej, bila Sandy in njena Nemirna kri. Bila si pred kratkim v Avstraliji. Kaj si pravzaprav tam počela? Ja, povabili so me na eno krajšo turnejo. Uh-huh. Malo sem to tudi za dopust izkoristila, ker imam tam sorodnike. Malo je manjko, da bi kar ostala tam. Da bi kar ostala tam? Ne, z enim avstralskim bendom sem delala, tako da je bilo zelo zanimivo. No, ampak glede na to, da te že dolg časa poznam, se mi zdi, da je mečkin tale Avstralija na te vplivala. Zanč sva se srečala na Viktorjih. Na Viktorjih in si imela neko folijo v glav in ti si mi bilo prav všeč. Ne? Tako je bilo zelo provokativno, tako kot so te fotografije. Ne? Ja, glede na to, da jaz se že toliko let trudam in delam in še vedno nisem bila nominirana, ne mislim to, da tako nisem užaljena. Ampak pač, nekako sem morala pozornost zbujati. Točno tako. Sem jih s folijo. No in iz razgovora si mi pač tudi povedala, da si mečkin spremenila pogled na vse te stvari. Da pravzaprav ne boš več tako se ozirala na to, kaj pač drugi
drugi ljudje o tebi rečejo, ampak da boš enostavno delala to, kar ti bo ukazovalo tvoje srce, če lahko tako rečem. Ne. Ja, skratka sem po duši umetnik, torej ali glasbenica ali kakorkoli, recimo tudi to me blazno, kako bi rekla, zmotiviralo za druge posle, te slike. Ne. Tako da, ne bom rekla bi vseeno, kaj se nekdo mislila, ampak mislim, da sem zelo iskren človek, povem vse, tako kot jaz mislim in mislim, da ljudje to čutijo in moram reči, da zdaj nikoli nisem imela problemov, da bi me obsojala, če sem kaj narobe naredila. Mislim, da nič narobe nisem to naredila. Ja, no, jaz predlagam, da dvignemo nekaj telefonskih slušalk. Naša telefonska številka je 342-290-0-08, če seveda kličete iz druge omrežne skupine. Lahko nas pokličete in Sandy zastavite kakšno vprašanje. Morda kakšno takšno vprašanje, ki ga sicer ne bi mogli niti preko časopisov, nikako drugače. No, zdi se mi pa, da je že nekdo z nami. Dobar večer. Halo? Nekdo se me ustrašil. Nekdo se te je ustrašil. Sem danes kaj šele, bas bi... glas, ampak ne grizel. Kaj šele, če bi Sandy mačko svekla pol, bi se šele ustrašil, ne? No, praviš, da si, praviš, da si ob slab glas, ne? To ja, v slike glas... so išle, ne? Aha, ja, jaz sem že na slabem glasu, na hecam se. Malo sem se... prekladila, ampak sem se potrudila, sem pridati sem. Super, no, smo ful veseli. 342-290, če torej koga zanima, kakšna zadeva v zvezi s Sandino kariero. No, ti si pa začela, če smo že pri tvoji glasbeni karieri, tam je prav v Novem mestu, ne? In to je nekaj 8 let nazaj. Lahko povem, kje. Lahko, vse. Studio Luka. Studio Luka. Tomažu. In jaz vem, da ima Tomaž danes rojstni dan. Tomaž, upam, da mi ne boš zameril, to je, to je 30. rojstni dan. Jaz vem to. Torej, vse najboljše ti želim, veliko, še več glasbenih uspehov in še več boljših, ker vem, da si odvedno živel za dance in za glasbo, ki je tudi v Evropi. No, boljše čestitke si pa ni mogel zaželiti. Dobar večer, kdo je z nami? Dobar večer. Ja, tvoje ime? Goran. Zoran? G, G. Zoran, povej, a ja, Goran. Goran ti je Sandy všeč? Ja, zelo. Si videl tele slike? Ja, sem videl, malo prej sem videl, ja. Ti, povej, so dobre, ne? Ja, pa tudi drugače dobre, ne? Hvala. Imaš kakšno vprašanje za njo mogoče? Ja, lahko, naprimer, v kjerem studiju se to slikala, pa jaz sem bi tudi rad na slikal, da bi dal v kakšno revijo slike. Se lahko naslov, kratka. Okej, okay, zdaj le boš dobil odgovor. Krasno. Goran, to pa pohvalno, da bi se tudi ti slikal, ker moram povedati, da v moškem svetu so izrazili željo, da bi lahko tudi kakšen tip se pokazil. Poš kaj, meni, če bi dal do 300 mark, bi se šel tudi slikal. Ja, dobro. No, lej, zdaj ti bo povedala, kje. Ja. Ja, no, skratka, slikali smo se v, pač, v enemu privat studiju v Ljubljani. Žal ne vem, kako ime to, mislim, da boš v moškem svetu prebral. In v enem lokalu, to je zdaj propaganda, ampak lokal je propaganda. Torej, lokalu propaganda. Ja, ja. V Ljubljani, te slike, kjer so take vesoljske variante, ne? Ja, ja. Zelo lepa slika, zelo lepa. Tale je bodovska, ne? Škoda, ker ne moraš od blizu videti. Če boš pa, ti, če boš pa dost ure, lahko prideš pa na TV, boš pa še ujel, Sandy, kle, pa so se take v živo še pomenila. Tako, tako. Ja. Dobro, Goran, hvala lepa za klic. Hvala vam. Ja, in še kdaj nas pokliči, ne? Ja, pa še nekaj za Sandy. Okej. Okay. Veliko uspeha v tem slikanju in v glasbi. Hvala lepa. Okay, hvala tudi tebi. Dio. Dio, živjo. Mogoče, če je kakšen telefonski klic, takoj ga bomo vzdignili, če ne pa jaz. No, pa dajmo še tole, zelo slišim, da tam zvoni. Dobar večer. Dobar večer, želim. Ja, vaše ime? Je pa Roman iz Novega mesta, okolice Novega mesta. Iz okolice Novega mesta. Kakšno bo pa vprašanje? Jaz bi pa vprašal, Sandy, koliko je zaslužila za to fotografiranje? No, to je tako, to je dogovor med mano in urednikom, da ne smem povedati, ampak moram reči, da kar dost za en tak lep honorar, ampak zelo, zelo premalo, da bi si kakšen avto kupila, no. Približno sem ti povedala. Tebi se je znal tudi, verjetno se boji. Žal pri nas to še vedno nekako ja, premalo še vedno cenijo, tako, jaz mislim, da sva medve z Barbaro zdaj to nekako odprla in da bo tudi zdaj... Je korajžna, ne? Ja. Zelo korajžna. Ok, no, hvala lepa za klic. Dobar, preden dvignemo naslednjo slušalko, Sandy, predlagam, da si ogledamo anketo, ki smo jo posneli v Novem mestu in sicer smo mimoidoče spraševali o tem, če bi se slekli in se slikali na tak način. Torej, anketa, ki jo je pripravila Sanja. Gospa, za malo kliniko cinizma bi vas vprašala,
Ali bi se fotografirali brez obleke? Ne bi, nikakor ne. Tudi za velik denar ne? Tudi ne. Takega denarja ni, da vse. Hvala, nimam časa. Ne v teh letih več. Kaj pa, ko ste bili še mladi? No ja, bi premislila. Za kakšen denar pa mogoče imate kakšno vsoto v mislih? Ne, nimam denarja v misli, ni bistveno. Pa tudi za slovenske revije? No, mislim, da sploh ne razmišljam o revijah. Najbrž bi to imela za zasebno zbirko. Zavisi kje, pa v kakšni priliki. Imate kakšno vsoto denarno v mislih? Vedno. Kakšna pa je vaša meja? Česa? Za kakšen denar bi se fotografirali? Za kakšno vsoto? Ne, za denar se ravno ne bi. Ne bi mogla biti kakšna druga prilika. Bolj sproščena, ne za denar. Kako to mislite? Bi se za revijo ali bi se sem tako? Tako. Kot na primer nudistična plaža, ne vem, taka sproščenost, ne denarna, ne prisilna, ne vem. Je odvisno od ponudbe. Za denar, za kakšno vsoto bi se? A, ne vem. Ne, jaz mislim, da so zato bolj primerna dekleta, kot kar jaz sem že dosto leti. Kaj pa, ko si bila mlajša, takrat bi se? Ne. Ne. Ne, jaz ne. Ne bi. Ne. Ne bi. Ne. Ne. Bez obleke. Ne vem, mislim, bila sem preveč staromodno vzgojena, verjetno tudi ne bi. V kupalkah bi. Tako malo pokrita, malo mečko, no bi. Tako bolj seksi. Ne bi. Verjetno to pa nikoli. Nikoli, tudi ko ste bili mladi, ne? Verjetno ne, ker pač takrat so bili časi drugačne. Ne. Kaj pa za malo denarja? Tudi ne. Čist brez obleke. Ne. Ne bi? Ne bi. Kako bi se pa v kopalkah? Ja, tako bi lahko. Zaraz mesec, ja. Kje je pa ta vaša meja, vaša vsota? Noč konkreten, ne. Še, za en per? Ne. To je že zaraz mesec, če sem spričala, ne. So zdaj pa hmalo poletje, pa bojete hmalo se nagi. Ne bi. Pod nobenim pogojem za noben denar. Ja, nikakor ne. Posebej ne v teh letih. Ko ste bili mlajši, bi pa se. Kaj pa vem, takrat sem bila mlajša, kako sem razmišljala, glih ne spomnim se. Aha. Mislim, da ne. Ne. Mislim, ne vem, no. Najprej še ni moj interes. So me že vprašali, pa ne. Ali so vprašali? Ja. Aha. Ja, ne vem, no. Malo strmžljiv sem tudi. Kaj pa menite o teh pevkah, ki se fotografirajo gole, brez obleke? Nič posebnega. Odobravate to? Če njim ni nerodno, zakaj ne? Neprimerno. A ne, to več ni... jaz to tako gledam, ne. Če se slika ali fotografira, a ne, pač porno, naj pač bo pač pri tisti firmi, katera je to, ne potem več nazaj narod nekje predstavljati z narodno pesmijo, naprimer. A ne, mislim, to mi je neokusno in ne vidim tukaj nobene povezave, a ne, samo denar vide tukaj, a ne, to enega lepega dneva mine, človek pa ostane, ki se bo potem sprehajal, naprimer po ulici, pa bo, ne vem, ni mi tole primerno, a ne, da potem se vrača nazaj na televizijo, in jo gledamo, ne vem, tako ali drugače, ali pa samo na pol oblečeno, pa poje narodno pesem, to resnično nismo tist narod, ki bi mogli to takole gledati, a ne? Jaz mislim, da če je ženska res lepa, če ima kaj pokazati potlej, nimam nič proti, ne? Da pa gledamo celulit, pa velik trebuh je pa v resmisel. Zrt mene lahko. Če jim pomaga to finančno, zrt mene, jaz se ne vino. Vem, kar zažigalno. Ja, njihova odločitev. To zgleda je zelo koristno, ne? Ja. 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 Ja, Miči bi bila bolj lepa. Vse si dovolj lepa. Hecam se. Jerca je rekla, upam, da ne ste tole dal noter, pa smo dal noter. Sandy sva slišala, da je ena gospa reka, da so to porno slike.
Mislim, jaz mislim, da so to slike nek umetniški produkt. Ne? No, se, jaz nisem nekaj pozorno poslušala. Mogoče, splošno misla, jaz mislim, da ne splošno, ker tudi nisem bila jaz konkretno vprašanje. Ampak verjetno se za kakšno porno revijo ne bi slikala. Ne, nikoli. Mislim, konc koncev zame to umetnost. Ne? Ja. Torej, moški svet je tudi ena revija z enim nivojem. In konc koncev vsi tisti, ki se bodo pač poglobili v slike in jih gledali, mislim, da bo videli, da so to zelo umetniške slike. Mm-hmm. Ker Janez Vlah je znan po svojih aktih, ta fotograf, ne? Tako da nikakor ni pornografski fotograf. Mm-hmm. In mislim, da se tudi bistvo pokrila, ne? Torej bistvo, bistvo golote, recimo temu. Gozdiček. Tako da, mislim, da so zelo umetniške slike. Ne? Zelo lepe so. Meni so bile všeč. Sem se ti, veš, kaj me zanima? Zakaj je bil pa moški svet v polivinil zavit? V trafiki so ga imeli v polivinilu. Pač zaradi financ, ne, ker vsak, ki pride vključno z mano, prelista revije, je rekel, urednik je pa rekel, ne bomo jim dali tega veselja. Vsak, ki te bo hotel videti, bo mogel kupiti revijo. No in v bistvu jih te mogoče zdrajcaš, ker vidijo naslovnico, vejo, da so noter še ostale slike. No in potem smo se odločili, nekaj, da to v polubinil zavijemo. Dobar. Jaz ti torej želim v imenu televizije Novo mesto Male klinike cinizma veliko uspehov še vnaprej, veliko takšnih in podobnih izzivov, le daj mečkano razdrmej tole našo sceno, da ne bojo tako leseni ali kako bi rekel. Ja, se trudim se na vse kriple. Ne, vse v redu, mi te bomo spremljali, bomo držali pesti zate, naslednji spot, ko ga bomo videli, si rekla, bo zelo tak provokativen, ko me že čakamo, da ga bomo videli. Kaj bi še drugega rekel? Hvala lepa za obisk. Hvala lepa, povabila. Ja. Torej, to je bila Sandy, mi pa nadaljujemo s Tončko. A ja, Tončka pri televiziji. Jaz bom... Tončka pri televiziji. Jaz bi vam rada spet nekaj povedala. Se ne vem, kam so naj usede, imam toliko tehle kuhin, pogledajte, mislim, tehle stolu, pa tu telje so meni fini, veste, ki so taki ablazinjeni, ne? So take fine ablazinjene barve in se da zelo lepo na njih sedeti, ne? Poj, kaj pa vem, če bi sedljeli v selo? Ne vem, bom šla, čakaj, gdje mi raj telje še, lejte, telje imam pa še ne take fine. Telje so fine, zato, ki imajo telje delce, ne? Telje lecene delce imajo, vidite, tudi, ne? To je fino, zato, da te hrbtenica ne tako noter ne pogrezne, ampak da se lepo nasloniš, ne? In je zelo fino zasedeti. So pa tudi mečkino oblazenjene barve, ne? So lepi. Ampak bom šla jaz trajati lili sedeti, ne? Lili je fino tudi, v redu. Tudi le, tali barva mi je pa še najbolj všeč men, tali le oblazenjena barva, bo kar v redu. Bom jaz lili sedela. Jezus Marija, Jezus moj križ, Jezus ljub Jezus, kakuj to hodov. Veste koga, kjer ime nekaj špeka morane tudi ven, sem vam mislila, da nisem recept povedat, tak bolj zelo pocen, ne, bi se reklo, za krizne čase, če nemate denarje, jaz sem bolj revna in kako bi rekla, gledajte, tako imam tudi noter. Zobotrebce imam, take zobotrebce, pa imam pa vatko, ne. In tudi sem že mečkano začela, gledajte, takole jaz tudi vatko natrgam, ne, mečkano se natrga na take mečkane koščke, ne preveč, ne. A ja, koga bomo pa delali, veste, koga bomo delali. Jaz, ko nemam narje, pa ne moram si prvočati glih tistih paljčk za všesa, ne. Paj se pa naredim se zobotrebco, pa se zvate, ne, saj to veste, kako gre, ne. Ampak vam bom išče vsem napovedala, ne. To sem enkrat vedela na trženci, ki je bil en strec, tak zelo star, pa je govoril nekaj po hrvaško, se mi zdelo. Ja, za smarja, pogledam, lej, že spet jaz po hrvaško, zdaj pa že jaz po hrvaško zavijam. Sad ja po hrvaško zavijam. Pogledaj, sad ja po hrvaško zavijam. I sad ću opet ovako da govorim. Ne mogu da se losam ovog, kako da kažem, ne mogu da se losam ovog hrvatskog jezika. In sad ću vam povedati kako da se pravi sa čačkaljica i vate paličke za ušesa. Ne? Ja, tako je bilo takrat, tako je bilo. Najbolje bo, veste koga, da vam jaz povem
kar v slovenščini, zdaj je mi preklopilo spet, najmečkino sem se speclala nekaj, ne vem, koga je bilo to. Vzamete tako je zabotrebec, ne, pa en plošček te levatke. In pa to tako napečte, ne, pa zavijete. Ampak morate mirkat, veste, ko morate mirkat, da ta je špička tukaj, ki je. Da je ne preveč, da se navet ven, ne? Ke, da mora biti ovatko zaveta, ker če se daš to še, so takoj ti teste bobenčke prepoči, tako da ne, pa nič več ne slišiš, ne? Pa morate, merkat morate pa tudi tole, ne? Ker takole jaz navejem, ne? Veste, ker jaz takole navejem, ne? In potem, če moraš fajn zavet, fajn zavet, fajn zategent, pa če moraš merkati, v katero stran vrteš, ki si pa všesa čistiš, ne? Ker če v narobno stran vrteš, ti lahko vse ostane v všesta levata, pol pa nič ne slišiš, ne? Kup mu na ven koga všes, vato, ne? Bi tako. In koga bi še vam povedala, te lepačke jaz pol tako naredim, lejte. Ki jo zaviješ, ne? Pol pa, ki jo daš, jaz jo dam tako lepeč, v pič jo dam peč. Tam je mamca ljušna kuhna, jo dam pol pečt in takole rata. Gledajte, taka lepalčka, se z lesa pa se z vate, rata pol takole, tudi imam pa že pečene. Takole, se z plastike, gledajte, taka, se z plastike rata. In to je pol pa fino, to so pa pol teste, ki so v trgovini se zdi, da po 500 dolarjev ali kot, veste, so malo bolj drage, ne? In kaj jaz vem, tako, bez rekla, meni te lepačke so meni všeč, ne? In jaz, meni se zdi, da je to zato, ki jaz delam to zmeram v kohni, ki jo kupim pri kotniki v Mačkoci, ne? In meni se zdi, da je to zato, veste? In jaz vam priporočam, da te lepačke vse izdelujete v kohni, ki boste kupili pri kotniki v Mačkoci. Če te jo kupite, zaradi mene je dobro, če jo kupite. Ali pa tudi, če ne, ampak boljš, da jo kupite, ne? Boste bolj naredili, ne? V redu. Lepo. Jaz se vam lepo zahvaljujem za pozornost in buhloni, no? V redu. Nasvedenje. Ja, tolele je bila pa zelo dolga video stran. No, ne smem pozabiti, da no, tole je neka nova nanizanka, ki jo delajo v produkciji Male klinike cinizma. Prejšnjo nadaljevanko Spomine mame manjke pa lahko seveda kupite na videokaseti. Še vedno vse informacije pa dobite neposredno po oddaji, torej pokličete na 342290 ali pa tudi sicer lahko pokličete na televizijo Novo mesto in kupite to kaseto. No, zdajle pa bomo podarili nekomu nagrado, kaj je nagrada, naj ostane še skrivnost. Za začetek pa si poglejmo kratek predstavitveni film. Gospe in gospodje, obiščite trgovino Dotik na glavnem trgu v Novem mestu in videli boste, kaj pomeni velika ponudba na majhnem prostoru. V trgovini Dotik vam nudijo moško in žensko spodnje perilo, pižame, bluze, jutranje halje, moške in ženske nogavice in še marsikaj. Privoščite si nakup v trgovini Dotik in postali boste privlačnejši. Trgovina Dotik. Danes smo pa rajcih v Mali kliniki cinizma. Najprej Sandy, potem pa še Dotik. No, torej nagradno vprašanje današnje je naslednje. Slišali smo, da se trgovina Dotik nahaja na glavnem trgu.
Lastnik trgovine je Igor Božič. Nagradno vprašanje pa se glasi, v kateri glasbeni skupini igra oziroma nastopa lastnik trgovine Dotik Igor. Torej, naše imamo že telefon. Dober večer, kdo je z nami? Halo, dober večer. Ja, dober večer. Kdo je z nami? Drago, tukaj iz Novega mesta. Ja, no, torej vprašanje, ki se glasi, je torej, v kateri glasbeni skupini nastopa lastnik trgovine Dotik Igor Božič. Bo šlo? Ne vem, kako mislite, v ansamblu nastopa? V enem ansamblu nastopa, mene pa zanima samo ime tega ansambla in čisto nič več. In nagrada je vaša, nagrada je pa talele čudovit anorak, ki jih prodajajo tudi v trgovini Dotik. Tako. Vem, da je to ansambel, vem, sam nemam na jeziku, da bi vam odgovoril točno. Ja, dober, žal, bomo pa nekomu drugemu dali priložnost. To je, Do tri štejem. Ena, dve, tri. Kako? Rameški ansambel. Ja, žal je čas že potekel. Je, ne? Pa kdaj, ja, pa kdaj drugič, ne, v redu? Pa, je to rameški ansambel, ne? Je. No, pa sem ugano. Je že bonus potekel, v redu? Dajmo še komu drugemu priložnost, vela? Ok, hvala, lepa za klic. Jaz pa pravim dober večer še nekomu drugemu. Aha, telefon je zdaj zazvonil, na drugi strani. Slišmo, v glavnem gre za tale anorak, Silver, Brugi, High Technology Fabric. Dober večer. Dober večer. Dober večer. Kaj je to isti poslušalc? Ne, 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 tukaj pa Franci Šantrenaja. Ni to isti. Meni se zdi, kot da je isti. No? Se malo smeje, tale Franci, ne? Ne, ne, nisem isti. Iz Šantrenaja kličem. No, dobro, pa me pa zanima odgovor na vprašanje. Ja, to je novomeški ansambel. Isti. Ne, okoli prenašati. Ne, ne, isti. Ok. Ja. Zanima me sem ime ansambla. Je nomeški ansambl, ne? Ne, žal, ni pravilen odgovor. Ok, več sreče prihodnič. mi pa kličemo dobro večer nekomu drugemu, še ki je z nami. Dobro če je. No, to pa ni isti. Vaše ime? Zlatko. Ja, no, mogoče poznate odgovor? Mogoče narodno zabavni smeri. Je narodno zabavna smer. Zdaj pa sem še odgovor, kot izstopa. Kjer je ansambl, ne? Točno tako. Je narodno zabavni ansambl, zdaj me pa sem še ime zanima. To pa ne vem. Madoniš. Pa pa več sreče prihodnič. V redu? Dio. Ok, dio. Hvala za sodelovanje. Zdaj pa dajmo spet unga, no. Mogoče bo spet. Dobar večer. Dobar večer, kdo je z nami? Tale je bil pa dober klic zdaj. No in tam še kar naprej zvoni, očitno bom jaz tole vetrovko odnesel domov, v bistvu imam zelo rad modro barvo. Dober večer. Dober večer. Ja, kdo je z nami? Matej po telefonu. Matej? Ja. Matej, mogoče poznaš odgovor na vprašanje? Ja, upajmo. No, povej. Sam bliva na Pugla mogoče. Ni res. Ni. Žal. Ok. Ok, no pa mogoče čez en cajt spet poklič, ne vem. Franci, misliš, da bi še kakšen telefon sprejel? Kakšen klic? Ajde, še en klic. Zdaj pa prosim, kot izstopa. Dobar večer. Dobar večer, želim. Ja, vaše ime? Roman, ponovno. Roman. Prej sem se s Sandijem govoril. Kako? Prej sem se s Sandijem govoril. Ja. Na vprašanje postavim. Aha. Samo na kratko, je to mogoče ansambl spomin? Žal ni. Ni. Je pa tudi ena beseda samo. Ok, hvala lepa, več sreče prihodnič, ne? Ja, v naslednji vdaji. Tja, žal, evo, Franci prav, da tele vetroke danes ne bomo podarili. Gre za en ansambl, zdaj, ki telefono več nazdigujemo, vam lahko samo mečkano namignem, da se ansambl, da ima ime po enem dragem kamnu. Zdi se mi pa, da je ta kamen take rdeče barve.
kar bom povedal, več bo pa že preveč. No in še nekaj informacij. Nocoj ob 20. uri, to se pravi čez približno uro in pol, če se ne motim, se bo v športni dvorani Marof začela košarkaška tekma za uvrstitev v prvo slovensko ligo, in sicer med ekipama Krka in Ilirija. Vljudno vabljeni, pravijo, da bo zabava res ta prava, ne? Društvo novomeških študentov pa naslednjo soboto organizira ekološko akcijo in vas torej tja vabi. Pravijo, da bo za hrano in pijačo poskrbljeno, sicer pa dodatne informacije lahko zveste na Društvo novomeških študentov. Spet se guncam, ne? Spet se guncam. Rekli so, da se guncam, ne? Zdaj sem se zavedel, da se guncam. In pa skupina Copacabana iz Novega mesta pripravlja prihodni petek, 11. aprila zvečer, prav tako v športni dvorani Marof poslovilni koncert. Torej, dekleta sem koncertirala 7 dolgih let, zdaj pa se bodo žal razšla. To bi bilo vse v nocojšnji mali kliniki cinizma. Vabim vas, da se mi pridružite prihodnjo soboto, ko bomo gostili, lahko rečem, eno zelo vročo gostjo. Morda bo celo bolj vroča, kot je bila Sandy. I wanna be there when you open your eyes. I want you to be the first thing that I see. I wanna wake up with you. I wanna lay by your side. I wanna feel every beat of your heart. And through all the night, oh, I wanna hold you tight. I wanna wake up. Tell me if this is love, you see.